Che giocamo? Найбільші рідички. Добрий утро! Як стекай? В главном я с чаком Алеша и Мио, шла став трговину. Тогда данес смо на терасе нардили таки урбани вертичек, да се заложимо з мало зеленяве. Им па поврви, да ама нардимо гувалницу. Мене па тренутно чака ано тако кул файно оправило. Генералка, кухиня. В главном, нич, почакамо да придете, я посправим и се видимо потем. A ja pa še nekaj, zdaj ko boš slišal, pač, kako je ta video posnet, zdaj ne bo zadovoljen, zaradi tega, ker mi je pred časom nabavljen taki mikrofon, da pač je lep zvok in da ne odmeva. In moja naloga je, da ga zdaj v tem skrivnostnem predalu poiščem, v tej bombi noter, tako da, viš mi lak. Ja, hej. Kaj je Aleš? Aleš, žive križo. Kaj? Kaj ti čaka? Tukaj? Ja. Kako lepo. Hola. My smo v trgovini. Kaj ste kupile? Kaj si nosa? 50 kg. Zemlji. Zvali uspečno. Čaj pa si dobila. Kaj gre? Vredno? Piket. Misija nemogoče. Si našel? Mislim, da mi vas muče, po glavi padlo. V glavnem, našla smo neke lomce za jagode in za paradižnik. Zdaj pa še ležalnik. Kaj pa imaš to? To so jagode. Ja. To pa je paprika. Odlično. Kam gre kar? Tu grejo jagode, tam pa pride tudi. Kaj pa dajmo. Kaj delaš? Kaj pa pride v tistem pa? Da bi doli paradižnik, pa kaj jagode. Miče si sadi jagode. Zasmuti. Kaj
kako boš pa dala zraven smuti, zraven jagod? Ne vem. Ok, dalje bomo še potem zemljo dosipali. Kaj? Dalje bomo še potem dosipali. V redu. Kaj si naredila? Yes. Aleš, izvoli. Aleš nam pa dela gugalnico, oziroma Amaju. Kaj si dojenček? Gospodično? Lahko greš po metlo, da pometemo vse to zemljo. Mislim, da bo ono korito tudi treba umakniti, Mija. Prvo se umakniti na stran, potem pa pomest, ne? Kaj ali bo? Ali je možno Який сіпій кець? Який? Є файн? Не, кермей. Акція. Slastico pa še imamo proteinske ploščice.
Najprej. Ja veš, da, ko snikr se, ne? Lako vprašam, kaj je to nerit? Dobro, torej zazi je ta zajček, ki ima zdaj tukaj, kaj? Tukaj je dnevna soba, igralnica se misla. Tamle je, kaj je to? Kopalnica, spalnica, zvali mi za njih, ne? Kaj pa zdaj bereš? Berem kraljico Muhica. Muhica? Da. Kje si pa dobila to kraljico? A ja, noter, ja. V zgodbicah. Ničem se gre? Pa so lepe muhe, imaš ti rada muha? Ne. Tečne so, ne? Se najedli? Prej smo jedli špageta? Ja, in juho in solato, ki je bila zelo, zelo dobra. Seveda, vedno. Zdaj se je malo tukaj mi dve. Sladka. Ja. Pošema? Ja. Mali se trudi za spat, nišče ja, spal. Čeprav smo rekli, da bomo gušali, ampak še vse. Bomo pol malo potelovadili, za boljši feeling. Ja. Kaj bomo potem dejali? Ne vem, još moram to zakončati. Mhm. Pa si še mi se pospravim, ne vem kaj. Prvi. Eka. Mhm. Kdo je v moji postli? Kdo? Kdo se tu trudi za spančkat, hm? Kdo? Kdo bi mogel spati, pa ne spi? Kdo? Tako bere ta knjigo? Ja. Jaz sem razmišljala, ali bi za večerjo jedli palačinke. Jami! Kaj pa ti? Ti bi lahko dobiš krompirčka. Kak mami skoči? Ho-hopa! Ho-hopa! Tak, ko malo preveč skačemo, se pa zgodi tole. Evo, masterchef Mija na delovnem mestu. Bo šlo? Ja. Veš da, ne? Je? Pečeno? Ja. Je. Kaj ti rada pečeš ali samo rada ješ? Rada jem in pečem. S čim pa najraje? S čim gremo in z zdrobljenimi čips. Ja, boš povedala, odkud je toti čoko namaz? To je iz Pakoštane. Kdo pa ima v Pakoštanih? Tanja, ki peče palačinke, najboljše že 80 let. Ne, 80, ravno ne, ne, 40 pa. 40, ne? 60. Dober tek. To je najboljši kompot na svetu. Ja, tiste tvoje, kaj ti ješ, pa ni dobro. Pazi, kaj boš rekla. Od 1 do 10 je. 100. Glede na to, da imaš prazen krožnik res. Ali še pa se odločil, da ne bom čokoladnega namaza jedu. Ker si zdaj treniral, ne?
Kaj pa ti? Koliko boš ocenil? Čakam. 12. Jaz pa si grem zdaj lase prat in se grem kupat v bele žepice.